Znači, jaz bi samo to rekel, v drugi ligi smo, tako da zdaj pa v ljudno vabljeni vsi gledali, mislim, v čim večjem številu, da nas prijete podpreti. Sobota, Petra, povej kdaj. Čime tvoja beseda? Jaz bi isto vas vse povabil, da prijete čim večjem številu, da skup proslavimo ta, to vrstitev v drugo ligo. Mislim, da se se fanti to zaslužili z res dobrim, z dobro sezono. Tako da vabljeni. Vsi.